V tej novi normalnosti tudi popotniki iščemo stran poti, stran od množičnega turizma. Zdaj je čas. Čas za mojo Slovenijo, da vam pokažem mojo Ljubljano. Če radi raziskujete, mesto je polno skritih kotičkov. Notranja dvorišča, naša posebnost in včasih tudi najlepša skrivnost. Če ste družabni, doživite naše življenje v prihodnosti. In če imate radi aktivno preživljanje prostega časa, narava je tukaj za vsakim vogalom. Tako da pridite v mojo Ljubljano. Samo en dan ne bo dovolj, to vam že zdaj povem.